Delikta. Sledi Intelekta, tokrat o vzgoji odraslih, predvsem v luči odzivov na nasilje med mladimi. Oddajo je pripravila in jo vodi Lijana Buršič. Dragi poslušalci in poslušalke, dober dan in dobrodošli v Intelekti, tokrat v živo z prvega programa Radia Slovenija. Ob zadnje čase najbolj medijsko odmevnih primerih nasilja med in nad mladimi v Celju in v Beogradu se je razprlo tudi prostrano polje obilja mnenj, interpretacij, trditev, predvsem pa iskanja in kazanja s prstom na glavnega krivca za takšna ravnanja. Mnogi odzivi na predvsem družabnih omrežjih, tudi srbskih, hrvaških, so bili precej ekstremni, predvsem pa povedni. Ampak v kakšnem smislu povedni? Kaj so zgodbe za zgodbami odraslih, ko rečejo, kakšna je ta mladina, mi nismo bili taki in hkrati starši so krivi. Ker še vedno velja tista pregovorna modrost, da se najbolj vzgaja z zgledom, v kakšnem mikro in makro svetu vrednot in dejanj torej živimo odrasli danes. Pogovorimo se tokrat o vzgoju odraslih. Znamo se gostje. Ivana Gradišnik, ustanoviteljica in vodja Family Lab Slovenija, organizacije za svetovanje in podporo staršem in strokovnim delavcem, ki delajo z otroki in družinami. Ajda Erjavec, šolska psihologinja in pedagoginja, predsednica nove sekcije za vzgojo v skupnosti v okviru socialne zbornice. In dr. Klemen Lah, učitelj na Filozofski fakulteti v Ljubljani in na Valdorfski gimnaziji ter član strokovnega sveta Republike Slovenije za splošno izobraževanje. Spoštovani gostje, dober dan in dobrodošli še dobar enkrat. Kompleksne teme smo se lotili, kompleksna tema je zunaj, ne? Ampak bom takole začela morda, da razbijamo za uvod. A mislite, da bi bilo kaj lažje, ko govorimo o uperjanju prsta v krivce, ne, iskanje krivcev? A mislite, da bi bilo kaj lažje uvideti svoje dejanja, kakršnakoli že, stati za njimi, če bi se že pogovarjali drugače oziroma recimo uporabili namesto besede krivda, besedo odgovornost? Vem, štejejo dejanja, pa vendarle besede niso ne le sredstvo komunikacije, ampak tudi sredstvo spoznave. Gospa Gradišnik. Ja, če sam zamenjamo besede, to ne zadošča, to ni dovolj. Temu jaz rečem semantika, gola semantika, nima nobene prave vrednosti. Treba se vprašati in razmišljati o konceptih v ozadju. Kar se tiče krivde, zelo na hitro, je izredno prikladen mehanizem, ki omogoča ljudem, da se izmaknejo ali pa da ubežijo odgovornosti. Krivda je popolnoma neuporaben koncept, oziroma zelo uporaben koncept na dveh mestih, v cerkvi pa na sodišču. Kar pa zadeva pedagoško okolje ali pa družinsko okolje, psihosocialni teren in tako naprej, pa nima nobene, ampak res nobene vrednosti, nasprotno deluje toksično in deluje kontraproduktivno in deluje v funkciji odvračanja pozornosti iz relevantnih tem. Seveda se je treba spraševati o odgovornosti vseh nas, ne? Ampak dokler ti lahko s prstom pokažeš na domnevno enega in edinega zveličavnega krivca, ki ne bi bil kriv za vse slabo na tem svetu ali pa v tem primeru zato, da je deček storil pokol, prikladen izgovor odraslih, ne? Ki pričuje pravzaprav o naši ekstremni neodgovornosti in dvojnih, trojnih vatlih, ki jih uporabljamo, ko presojamo na eni strani dejanja odraslih, na drugi strani dejanja otrok in tako naprej. No, zdaj bom še komu sogovornika dala priliko. Gospa Erjavec? Ja, se zelo strinjam, zelo dobro povedano. Se mi zdi, da v zgodbi ali pa v igri iskanja krivca smo že kar nekaj časa izgubljeni. Že pred temi dogodki smo se v šolstvu ali pa v trikotniku šola, starš, otrok ali pa če dodamo zraven še druge inštitucije v državi, ki naj bi pomagale reševati najbolj vzgojno zahtevne situacije, izgubili v tem medsebojnem obtoževanju, iskanju izvornega krivca, tistega, ki naj bi popravil stisko, v kateri smo se znašli. V resnici smo vsi skupaj poklicani k nekemu sodelovanju, k prepoznavanju tega, komu ali čemu naj bi odgovorili. Odgovornost v sebi nosi
to jedro, odgovor komu, odziv na kaj, odgovor verjetno bodočim generacijam, ki bi rade želele drugače živeti, sodelovati, kot se nam trenutno dogaja. Se pravi, menim, da je vprašanje o odgovornosti zelo aktualno v šolstvu. Uh-huh. Za nas, ki smo zaposleni v šolstvu, kako bomo pristopili, da bomo zmanjševali verjetnost takih dogodkov in seveda, da bomo prevzeli tudi odgovornost za lastno klimo in kulturo, za vzdušje, ki ga imamo v učilnicah, ker ne nazadnje smo odrasli tisti, ki smo dolžni skrbeti za kulturo odnosa v inštituciji. Gospod Lah, še vi? Če je kakšen znak, ki zelo jasno kaže, da gre razprava v napačno smer, je to ponovadi iskanje grešnega kozla, ki je neposredno povezan z krivdo. Uporaba izraza krivda zelo pogosto opažena je povezana s tem, da hočemo nekoga utišati. Namreč, ko ga preplavi krivda, ga ponovadi utišamo. Ko pa začnemo pogovarjati o odgovornosti v našem deležu, pri tem pa se seveda odpre razprava. In to je tisti del, ki mene trenutno najbolj skrbi, in sicer, da včasih lahko rešitev postane še bolj strupena, kot je bil sam dogodek. Mislim, da se moramo tukaj ustaviti. Mislim, da zadnji dnevi potrjujejo, da smo se premaknili od zelo kompleksne situacije k iskanju enostavnih rešitev in to je ponovadi grešni kozel. In bojim se, da če ga bomo, zdaj ga že skušajo identificirati, bojim se, da bomo potem naslednji grešni kozli vsi, kajti rešitve, ki bodo sprejeli za te, bodo hkrati veljale za vse. In tukaj mislim, da se moramo hitro ustaviti in prijeti nazaj k iskanju našega deleža odgovornosti za družbo, kjer smo. Ta okvir je pa zelo širok in verjetno bežimo k temu zato, ker je toliko bolj globok, toliko bolj zahteven, da enostavne rešitve tukaj ne bodo in da bo šlo pravzaprav tako široko, da se tega bojimo lastne tesnobe. In zato bežimo v krivdo. Popolnoma se strinjam. Dokler se pogovarjamo o krivdi, se nam ni treba soočiti z lastno odgovornostjo. Bi pa rada na tem mestu kar izrekla, da smo soodgovorni vsi odrasli. Kdo je ustvaril svet, v katerem živijo današnji otroci in mladostniki? Kdo? Kire generacije? To smo mi, odrasli. Tako da je pa res, da obstaja še ena zagata in sicer, če se hočemo resno pogovarjati o odgovornosti, soočiti, ne? Samo reflektirati svoj doprinos v svet, kakršen je. Potem se moramo resno vzeti. To nas more zanimati, pa na nek način moramo biti tega vajeni. Glede na to, da smo vsi vzgajani, praktično vsi vzgajani na način, ki onemogoča prevzemanje odgovornosti. Pravzaprav nas starši vzgajajo način, kako nas vodijo, nas uči, da je na tem svetu smiselno in pametno iskati krivca za karkoli že zunaj sebe in se ukvarjati s krivdo drugih, namesto da bi se soočili z lastno odgovornostjo. Ne znamo. Ne samo, da nočemo. Ne znamo. Mi se učimo tega na naših seminarjih, ne, pa ima tudi za starše pa za pedagoške delavce in vidimo, kakšna silna moč opolnomočenje zajame pedagoške delavce in starše, ko pridejo na idejo ali pa jim nakažemo smernice, istočnice za to, da dejansko premorejo moč. A veste, sej, to je tako v eksistencialnem smislu, je to tako ubogo in tako nesmiselno, a ne? Ker dokler je so krivi drugi. Ti sam ne moreš nič. Jaz ti moram reči, si ko prdec v vetru, prepuščen, ne vem, naključil v sodi, kaj pa vem, čemu sem. Ne moreš prevzeti odgovornosti za lastno življenje, za lastne odločitve, za lastna prepričanja, misli, vrednote itd. Ampak zakaj je danes toliko vzgojno nemočnih staršev? A jih je več kot včasih? Kaj je razlog? Pa kaj to pomeni? Jaz sem to rekla, da jih ni nič več, da, mislim, da je situacija enaka, samo vokabular se ima zamenil, pa turišča ali pa točke, ne, na katerih se starši zgubljajo v lastni negotovosti ali pa v sramu in strahu, so mogoče druge. Jaz bi rekla, da mogoče se spreminjajo ideje o tem, kakšno ne bi bilo dobro starševstvo, da so ljudje s tem mogoče bolj obremenjeni kot včasih in potem tudi
iz teh težav, stisk, s katerimi se soočajo, sporočajo to vzgojno nemoč v končni fazi. Danes v resnici neke vzgojne prakse niso več sprejemljive, ki so v preteklosti bile. Pustimo to, so bile dobre ali niso bile. Vsekakor je pa več nekih pričakovanj, kako naj bi se starši obnašali, pa zelo malo odgovorov in suporta, kako naj bi to dosegali. Tako da to po mojem spodbuja. To dodatno izogibanje odgovornosti se tudi zelo strinjam s tem, da se ta igra obtoževanja pojavila pretežno iz naslova bega pred lastno tesnobo, lastno nemočjo. In v tem smislu se mi zdi, da je to drugače, da so izzivi drugačni, če se želimo iti kot družba neko vzgojo za demokratično družbo, kot če se pogovarjamo o vzgoji, ki je bila pričakovana ali pa zaželena, ne vem, 100, 200 let nazaj. Zdaj imamo idejo, da želimo otroke razvijati v zdrave, samoaktualizirane ljudi, v aktivne državljane. Ne govorim samo z vidika staršev, tudi z vidika šole so ambicije večje. Želimo si bolje vzgajati, ampak v teh poskusih smo precej včasih nemočni in strukture naše, sploh državne, javne, se zdi, kot da še niso pripravljene na ta premik. Da se ni delalo dovolj na tem, da bi se v šolah demokratiziralo vzdušje, da bi naredili nek premik stran od, ne more reči, apostolske avtoritete, tistega učitelja, ki vedno vse ve in ima vse odgovore, hkrati pa se od njega pričakuje, da je zelo pravičen razsodnik. Pač tukaj je treba narediti neke paradigmatske premike v tem, kaj sploh je pouk, kako danes v tej družbi, kjer je znanje po eni strani dostopno, odnos pa ne, pristopiti k sistemski vzgoji, kakšna je vloga učitelja in na drugi strani, kakšna je vloga starša, kakšno ne bi bilo sodelovanje med učiteljem in starši. Tukaj so pričakovanja se mi zdi precej drugačna, kot so bila, si upam reči, še 10 let, 12 nazaj, ko sem sama začela delati v šolstvu, če pa primerjam to s poročanim stanjem iz, ne vem, začetka 90-ih, ko se je naše šolstvo poskušalo na novo postaviti v novi državi ali pa še, če primerjamo stanjem v prejšnji državi, so tukaj seveda kar precejšnje razlike. Ne smemo pa pozabiti, da ljudje so pa isti, tudi pedagogi oziroma zaposleni v šolstvu, na kateri so dal čez zelo različne sisteme, zelo različne predpostavke, zelo različne ideje o tem, kakšen naj bi učitelj bil. S tem so se pa nažalost večinoma zelo osamljeno soočali. Se pravi, tukaj odgovorov sistemskih ni, pa se že leta pogovarjamo o tem, da bi morali imeti neko vizijo šolstva, ki se bo približno skladno s tempom življenja spreminjala, tako da bo odgovarjala na potrebe ljudi. Mi kar malo zanikamo, da se je tukaj stanje spremenili. Si pa mislim, no, če zraven dodam, da neke čustvene vzgojne potrebe otrok se pa seveda ne spreminjajo. Se pravi, otroci še vedno rabijo odnos, še vedno rabijo vodenje. Naša ideja o tem, v kaj jih želimo spremeniti, v kaj jih želimo socializirati, to je pa tisto, kar se spreminja. Gospod Lahov, vzgojni nemoči staršev, več, manj, kako drugače? Po svoje jo pozdravljam, tukaj sem razdvojen. Jaz mislim, da ena največjih kvalitet človeka, ki želi rešiti določeno situacijo, je, da zna ustajati svojo nemočjo. In to nam v tem trenutku manjka, da bi si mogoče priznali tudi, mogoče pa ne vemo vsega. Eno največjih pritiskov, ki jih čutim danes pri starših, je introjekt, če si dober starš, potem veš. In to je lahko za starše pogubno, zato ker potem iščejo na hitro rešitve, prebirajo, goltajo te priročnike, namesto da bi preprosto poslušali situacijo, v kateri so in potem iz tega ravnali. Druga seveda, to je ena nemoč, ki mislim, da je zmožnost vtati z lastno tesnobo, dokler ne prideš do rešitve, dokler se stvari ne razkadijo in ne posegaš po teh hitrih rešitvah, o katerem sem prej govoril. Drugo je pa neke vrste pasivnost, ki ne bi pozval z nemočjo, se pa zlorablja ta pojem, je pa povezan s tem, da se ne ukrepa, včasih popolnoma zdravo razumsko, lahko celo rečem, ob določenih ekscesih, ob določenih deviantnih stvarih. Ustajamo učitelji brez ukrepov, brez nekih določenih pooblastil, tam, kjer bi bilo potrebno postaviti zdrave meje. In se naspušča v neki načrtni nemoči. To je pa drugi problem. Čeprav, ko ste rekli medklic zdravo pametno, ne, to je tudi tako zelo zlorabljan pojem. Absolutno. Ta zdrava pamet, kaj pa naj bi bila zdrava kmečka pamet danes? Recimo, ko govorimo o zdravi pameti, bom konkreten, ja, ker je zelo spolsko področje. Recimo, ko želimo ustaviti nasilje v šoli. Jaz mislim, da tukaj ne bi smelo biti nobenih zadržkov in bi morali imeti vse pooblastila, da to nasilje ustavimo. Če se smem,
Ne veza, če ja, še na nemoč, tole se mi zdi zelo dragoceno, kar je Klemen izpostavil. Nemoč, ki se pojavlja ne samo v starših, ampak tudi v učiteljih in se mi zdi, da tudi v splošni družbi, ki mogoče sploh nima otrok v, ali pa v starih staršev, je nemoč ob krivicah, ki gledamo, da se množijo. Se pravi, ko govorimo o nekem neučinkovitem vzgojnem ukrepanju, takrat, ko je sistem do te mere sam sebe pripeljal do absurda, da se v nekih, tako kot bi zdaj rekel, zdravorazumskih situacijah več ne da ukrepati človeško dobronamerno, ampak se lovimo na birokratske zanke, to je kar huda težava. In to se v našem šolstvu zelo namnožili, pa ne samo v šolstvu, mislim, da tudi v sociali, v zdravstvu so ljudje priča zelo veliko krivicam. Socialno-ekonomske krivice so v našem šolstvu res zaskrbljujoče množijo. Prej smo se pogovarjali pred oddajo, se mi zdi, da je kar neka realna ocena, da smo v zadnjih desetletjih poskrbeli za zakonodajo, ki naj bi naslavljala neke individualne posebnosti otrok. Pa imamo rešitve na področju nadarjenih, pa na področju otrok dijakov s posebnimi potrebami, pa na področju dijakov otrok priseljencev, tujcev in tako naprej. Povsod imamo neke rešitve, ki pa so v resnici zares uporabne samo za tiste sloje ljudi, ki se bodi si ekonomsko znajdejo, bodi si imajo že tako močno socialno mrežo, ki jim pomaga to zakonodajo uporabljati sebi v prid. Ta ista zakonodaja pa pogosto ne koristi tistim, ki so deprivilegirani. In otroci to vsakodnevno gledajo, nekateri to vidijo že v vrtcu, nekateri so priča tem krivicam v osnovni šoli, njihovi starši prek krivic svojih otrok tudi to opazujejo in vsi skupaj, dajmo reči, apatično, nemočno, pogosto jamrajo nad sistemom. In seveda to ni zdrava klima. Namesto tega, da bi se na tem področju tudi v končni fazi opolnomočili, se pogosto zdi, kot da se vse splošna kakovost družbe, če zdaj še malo posplošim, slabša, čeprav v resnici ne. Živimo še vedno v relativno kakovostnih razmerah, v relativno občutljivi družbi. Ni tako slabo, kot se na trenutke zdi, ampak ker smo glede določenih težav tako nemočni, se pa pojavlja potem ta občutek. Jaz moram sebe popraviti, sicer odprte so 3-4 nove istočnice, zelo pomembne, ampak jaz moram vrniti nazaj na nemoč, ker sem se nisem izrazila točno tako, kot mislim. V resnici so na nek način drži, da so starši, sodobni starši videti ali pa da delujejo bolj negotovo. Vendar se popolnoma strinjam s Klemnom, jaz temu rečem konstruktivna negotovost. Ni nujno, da to vedno slabo biti negotov. V starih časih je bilo zelo simpel biti gotov kot starš. Zakaj? Iz preprostega razloga, ker je vsak točno vedel, kaj je prav, kaj je narobe, kako more biti, kako je treba vzgajati, kaj je poanta in vsi so mislili enak. Vsi. Vsi na vasi in v mestu. Zdaj pa na lepem imamo anomijo vrednot, imamo anything goes, imamo neoliberalistično ideologijo, vsak je sam svoje sreče kovač in tako naprej. Vsak, kar pomeni, da se morajo ljudje na lepem odločiti, kaj mislijo, kaj verjamejo, kaj verujejo, kakšne vrednote gojijo. Ne samo to na deklarativni ravni, dejansko se morajo potem tudi živeti v skladu s temi vrednotami, kle itak ne, praktično vsak pogrne bolj ali bolj. Ne. Ampak vsaj, eni vsaj treniramo, eni se vsaj gremo, vaja dela mojstra. Ne. In ta del je težek. In ta del omogoča to, čemu jaz pa Klemen bi rekla, mogoče konstruktivna negotovost. To je dober, vem, da ne vem. Vem, da moram razmišljati o tem. Zanima me, kdo sem, kakšna prepričanja, kaj mislim o tem onem tretjem. Je pa res, zdaj pa moram reči, da je to ta ideja, da je treba razmišljati o sebi, pa da je treba odgovorno pa resno se jemati, je postala anahronistična, je pa se na nek način razmišljati svojo glavo. Iskati lastne rešitve postaja prepovedano. Mi se vračamo pravzaprav, nihalo je, če bom zdaj uvedla noter termin permisivnost, a ne? Ampak iz neke družbene permisivnosti, ne bom govorila vzgoje, zato ker to, kar imamo doma, ni permisivna vzgoja, sploh.
to je zloraba termina. Ampak iz neke družbene permisivnosti je nihalo zanikalo v avtoritarnost, oprostite. Trendi zadnjih 3-4 let na vseh področjih, začenši z najbolj očitnim epidemijo in tako naprej, grejo v smeri avtoritarnosti, nadzora, hipernadzora, cenzure, uravnavanja, se pravi, reguliranja tega, kaj posameznik sme misliti, sme izreči in tako naprej. Zdaj ste tudi vi odprli kar nekaj istočnice, ja. Upam, da se nam uspe vrniti k njim, sploh to permisivno, avtoritarno, to je zanimivo. Gospod Lah, vi ste želeli nekaj dodati, se mi zdi. Tukaj se bom kar navezal, tudi sam zaznavam, da se kritika permisivne vzgoje, ki lahko seveda pritrdimo, ni usmerjena, oziroma njen cilj ni kritika permisivne vzgoje, ampak gre za kukaviče jajce in sicer preko kritike permisivne vzgoje se skuša restaurirati avtoritarno vzgojo. To pa je problematično. In o tem mislim, da bomo morali začeti zelo na glas govoriti. Torej ne gre za kritiko tega, da ni meja, da otrokom ne pustimo frustracij, ki so zdrave in jim pripomorejo k njihovim razvoju in rasti, ampak da se skuša pod to krinko nekaj uvesti. In to je tukaj zelo, zelo očitno in tukaj bomo morali pač na glas reči. Cilj kritike permisivne vzgoje mora biti kritika permisivne vzgoje in ne restauracija, da se gremo neko deklino zgodbo v pedagogiki. No, na vseh nivojih družbenih bi jaz dodala, ne samo v pedagogiki. Ne. Vse trendi so jasni. Ne. Tisto, kar sem pa želel upozoriti, je pa, če se vrnemo k širši sliki, mislim, da ta trenutno najbolj manjka. Mi smo se zdaj recimo usmerili ena stvar, ki mi je mogoče najtežje opozovati kot pedagogu. Reduciramo celotno populacijo na en odstotek ali 2% tistih najbolj problematičnih otrok, psihopatskih. Torej, trenutno so k razpravi povabljeni ljudje, ki imajo seveda izjemne kompetence, ampak to so ljudje, ki se ukvarjajo z najbolj ogroženo populacijo. Rešitve za to populacijo so popolnoma drugačne kot za celotno populacijo. Jaz bi zato mogoče diskurs usmeril to, kar zdaj manjka, celotna populacija. In jaz bi se vprašal, oziroma dal en zgled, o katerem sem govoril pred časom, da je bila kritika, da so ti otroci nagnjeni k perfekcionizmu. In to je bil nekako kritika tih otrok, češ kakšni so, samo za petke se borijo, vse mora biti popolno. Jaz, če damo širši sliko, potem vidimo, da to ni neka motnja, ampak da je za njihovo življenjsko strategijo ali pa bom celo rekel preživetveno strategijo. V družbi, kjer neuspešnost velja za sodobni smrtni greh, so otroci prisiljeni, da to vse okrog sebe. Jaz bi še nekaj upozoril, čemer se ne govori, govorijo o pritiskih na učiteljih, češ da jim delijo petke, jaz bom nekaj bolj groznega mogoče spomnil. Kaj pa, če ne gre za to, kaj pa, če so se oni res tako učili? Če so res pod takim pritiskom, da dobivajo kar naprej petke, ker jih morajo dobiti, ker je v tem sistemu, v katerem smo, drugi prvi poraženec. In meni se zdi to tako fantastično, navezava. Tukaj bi na to širšo sliko in tudi pri tem nasilju bi rad dal na širšo sliko in bom potem povedal, kaj pa tukaj mislim. To je, koliko praktično... tem odpirate vzporedno, sploh ne vem, lahko, mi je všeč, da se vračate potem, ne, k rdeči niti, ampak to, kar, rdeča niti, vse, izvolite. To, kar je zdaj Klemen omenil, kar otrokom počnemo, se pravi, da najprej ustvarimo razmere, sistem postavimo, ki temelji na zunanji validaciji, se pravi na tem, da človeško bitje dobiva ali pa dobiva informacijo o lastni vrednosti na podlagi zunanjih atributov tipa ocene in še takih kvantifikatorskih, se pravi, takih, ki jih je mogoče izmeriti. Ne? Se pravi, vrednost, ki jo imaš kot človeško bitje, je odvisna od merljivih atributov, o katerih so se odločili neki tam zgoraj tam. In to so, ali so to ocene, ali so pa, ne vem, ta prava mikica, ta prava znamka tehle superk in tako dalje. A ne. In to si niso zmislili otroci in mladostniki, še enkrat poudarjam. To je svet, ki so ga ustvarjali, no, baby boomeri, ne, so zelo zaslužni, se pravi, očitno ravno tiste generacije, ki ne bi bile domnevno vzgajane pravilno, ali ne? Čeprav jaz razumem te kritike strani ravno teh generacij. Zelo čudno, zelo nenavadno, zelo popolnoma nelogično. Kako je možno, da smo tako disfunkcionalen svet in družbeno realnost ustvarili ravno tisti ljudje, ki trdimo, da
smo bili pravilno vzgajeni, medtem ko teli sodobni starši pa ne. In tudi še to bi vprašala, zakaj je potem pri starejših od 50 let taka mera alkoholizma, depresivnosti, drugih duševnih motenj, samomorilnosti, zakaj zloraba in raba dovoljenih psihoaktivnih drog med predvsem žensko populacijo, moje generacijo in starejši, daleč presega rekreativno rabo mehkih drog pri mladostnikih. Uh-huh. Vendar problem so mladostniki, ki travo kadijo, ne pa moje kolegice, ki vsaka jemlje po 5 tablet na dan, zato da lahko zjutraj vstane ali pa zvečer zaspi, pa medtem preživi še tistih 12 ur budnosti. Lepo prosim. Jaz sem se ravno hotela prej navezati in na družbeno permisivnost in usmerjenost v zunanjo validacijo. Jaz mislim, da je to vse med sabo povezano, da ni čudno, da se vračamo nazaj na ene in iste teme. Se mi zdi, da en moment, ki je bil prej izpostavljen, ne, ta starševska negotovost, negotovost, kam vzgoja gre, da v našem lokalnem okolju to je vse naš specifičen slovenski odziv, je šla v to, da poskušamo nekak flikati lukne v samopodobje, če se zdaj zelo poenostavljeno izražam, z ocenami. Ne, izrazito imamo prisotno usmerjenost v točke, v visoke ocene, perfekcionizem, o katerem je prej Klemen govoril. To je huda težava pri nas. Tudi inflacija ocen, inflacija diplom v končni fazi. Mi imamo splošno populacijo izjemno visoko izobraženo. Neverjetno veliko ljudi pride do visokošolske univerzitetne izobrazbe, ker je to nek znak, dajmo reči, ali pa tisto, v kar ljudje še vedno verjamejo, da nekak pomaga izobrazba. Ampak očitno ne prek znanja, ampak prek tega, da imaš diplomo v roki. Ne. To so neki ostareli, zastareli koncepti tega, kaj ne bi znanje bilo, ampak smo prišli do tega, da v resnici ima skoraj da že vsak nek papir v roki, hkrati razvrednotimo, kaj ti papiri pomenijo in v tem smislu tudi otroke. Precej demotiviramo za delovanje v šolskem sistemu, je to pač med sabo vse precej povezano, hkrati pa je naš povprečen državljan sedmo stopno izobrazbe približno enako funkcionalno pismen kot finec srednješolsko stopno izobrazbe. To je en moment. Drugo pa je, kakšne so razlike dejansko v znanju, ki še vedno so prisotne med ljudmi z enako stopno izobrazbe, kjer se vedno znova spet kaže huda razlika med socialno-ekonomsko različnimi posamezniki. Lahko samo medklic prijem na besedo, gospod Lah. Zadnjič je kolegica Groznik gostila doktorico Mirjano Ule v oddaji Intervju, ki je na voljo tudi na spletu v našem arhivu RTV-ovskem, če bo kdo želel še poslušati. In je rekla, ne, ko govorimo o vzornosti otrok oziroma učencev, ne, govorimo ponavadi o ocenah, ne, dobrih, visokih, etc., pohvalah. Ne. Ona je rekla, da je vzornost etična kategorija oziroma bi morala biti. Torej, kako koliko empatije, sočutja zmoreš do sočloveka, kako zmoreš pomagati, sodelovati in tako naprej. Ne? Pa me zanima, a tega manjka pri mladih, ker tudi empatija je zelo zlorabljen koncept, pa bi tukaj dodala, kar je dalo ven med nas pred kratkim Društvo psihologov Slovenije, ne? Glede na poročanje medijev o otrocih z brezčutnimi in neobčutljivimi potezami, ne? Pravijo, v povezavi z medvrstniškim nasiljem je veliko govora o otrocih in mladostnikih z brezčutnimi in neobčutljivimi potezami. Poudarjamo, da to še zdaleč niso vsi otroci, ki se vedejo nasilno. Večina tistih, ki pri nasilju sodelujejo, to v veliki meri počne zato, ker je nasilno vedenje nagrajeno s strahom spoštovanjem vrstnikov ali pa so v ozadju tega vedenja druge kompleksne funkcije. To se mi zdi pomembno izpostaviti. Če lahko, mi se vračamo k tej splošni sliki in to je, da imamo eno zelo močno strukturno nasilje, ki ga pa ne naslavljamo, o katerem ne govorimo. Jaz mu dajem zdroben primer iz šolskega sveta, proti katerem sem že javno protestiral. Recimo, kritizira se otroke na srednjih strokovnih šolah, češ da zlorabljajo strokovno maturo, zato da naredijo obvod okrog gimnazije in se potem napišejo na fakulteto. Mi smo o tem odkrito govorili in povedal sem jim glavni razlog, zakaj ti otroci. So rekli, veste kaj pa dokaz, to da ti otroci ne gredo delat, a ne, po recimo končajo srednjo vzgojiteljsko in ne gredo delat, ampak se jih 90% piše naprej. Ampak veste kaj je pravi razlog? Pravi razlog ni obvod, pravi razlog je očiten. Pomočnica vzgojiteljice v vrtcu dobi manj kot minimalno plačo.
Če to ni strukturno nasilje, potem kaj je? Ti otroci so prisiljeni dejansko se vpisati nekaj naprej in spet smo pri inflaciji diplom, kjer se učita tem otrokom, čez da prihajajo na lakom, ampak oni se dejansko skušajo izogniti. Torej, mislim, da glavno nasilje, ki ga trenutno imamo v komunikaciji je, da figuro vzamemo iz okolja ven in posledice pripisujemo tej figuri. Torej, jaz mislim, vrniti se moramo na celotno okolje. Kaj pa celotno okolje, ko ste pregovorili o empatiji in vrednotah? Tukaj se vrnimo, to hočem kot primer poudariti. Kaj pa je trenutno glavna vrednota? Mi živimo v enem svetu, jaz bom zdaj uporabil eno tako terminologijo zaradi lažje razumljivosti, v katerem živimo antivrednote oziroma srednjega veka, v katerem so smrtni grehi postali vrednote. Recimo najbolj pomembno, najbolj hujši smrtni greh je bil pohlep. Greed is good. Pravi glavni junak v filmu Wall Street. Mi zelo cenimo ljudi, ki so prišli do velikega premoženja in etična pot ni več pomembna. Uspeh, kar je pomenilo včasih živeti svoje življenjske cilje po etičnih principih, je danes postalo samo še pridobiti moč, čim bolj neizmerno moč, medtem ko recimo te glavne magnatore trenutno nihče ne kritizira. To je, oprostite, tisto strukturno nasilje in vemo, da te ljudje, raziskave kažejo, do tega moči niso prišli po etični poti, da ta sistem spodbuja psihopatsko strukturo. Kajti najbolj uspešni so ljudje, ki nimajo empatije. In hkrati tem otrokom zdaj, ki samo sledijo temu, očitamo pomankanje empatije. Mislim, da bo Ivana treba več povedala o tem. Treba je sam pogledati, kakšne persone, kakšne figure postavljamo tudi v Sloveniji na najvišje družbeno-politične funkcije. Mi imamo spolne predatorje, prosim vas lepo, brez vsakega problema, brez vsakega protesta, na najvišjih družbeno-političnih funkcijah. Mirno, da ne naštevam, kaj me bojo tožila. Tako da, kar se tiče empatije, zlorabljena beseda do konca. Mi smo, mislim, da leta 19, pač v dobrih starih časih, ko je bilo to še možno, organizirali, mislim, da je bila dvodnevna celo konferenca na temo empatije. Kaj to je empatija? Tako bom rekla, večina ljudi misli, da je empatija da empatija seže do meja mojega izkustva. Oziroma, empatija, ki jo gojijo, seže do meja njihovega izkustva. Iskreno povedano, to ni empatija. To je egoizem in sebičnost, nič več. Ne? Zelo lahko je, to zna vsak, biti empatičen do bližnjega pa do tazga, za katerega sem se odločil, da živi po mojih merilih ali pa da razmišlja tako, kot jaz mislim, da je edino prav. Kar je težko in kar je res empatija dejansko, je čutiti to do osebe ali pa do skupine ljudi, ki mi niso všeč, s katerimi se ne strinjam, ki jih ne maram. To je prava empatija. Tisti je pa gola sebičnost, pa neoliberalističen koncept, poskrbimo zase, zato, ker vsake svoje sreče kovač in ko jebe, ostale. Ali še nekaj na tem mestu, sam, ker sem že pri besedi, današnja šola, današnji šolski sistem, šola, kakršna je, poglablja razslojevanje in v tem smislu deluje še ekstra dodatno destruktivno. In o tem tudi se nič se ne govori. Nasprotno, ko se že nekdo loti z tih nekih brezplačnih kosil, razumeš, malenkost, kaplja v morje, v primerjavi s denarjem, ki ga zmečemo za svinske stvari. Še to potem znorijo ljudje. Rečo, a ne, to pa ne, ker mogoče bo dobil kosilo nekdo, ki si ga ne zasluži. In govorimo o otrocih in se trkamo po prsih, da smo empatični. Prosim vas lepo. A lahko še samo za medklic na to, kar ste pravzaprav govorili, spet se vračam k temu dopisu Društva psihologov Slovenije, pravijo, ne, kaznovanje ali izoliranje otrok z brezčutnimi in neobčutljivimi potezami ne bo dalo želenih rezultatov. Treba jih je povabiti oziroma privabiti v sočuten odnos. Res je. Zdaj, da v tem smislu je to možno seveda samo za človeka, za odraslega, ki je opolnomočen, da to stori, ki se ne počuti ogrožen. Jaz bom sem skočila nazaj na to vprašanje empatije. To je izjemno težko razvijati v tekmovalnih odnosih. In en izmed momentov, ki so bili izjemno škodljivi v zadnjih desetletjih v slovenskem šolstvu, je, da se vse gradi pravzaprav na neki tekmovalnosti, ki je do neke mere naravno prisotna v človeku, da se pa seveda to zlorabljati, ko se sistem organizacije
organizira proti ljudem. Se pravi, če organizira šolstvo na ta način, da so si posamezni nivoji šolstva konkurenca, da drug drugega obtožujejo, da so šole na enakih ravneh konkurenčne, da se financirajo glede na glavarino, pravzaprav po nekih, ne vem, neoliberalističnih gospodarskih principih, ki so verjetno popolnoma nepotrebni v šolstvu. Ko enkrat govorimo o tem, da se večino motivacije dodatne notranje spodbuja predvsem šolskimi tekmovanji, ne pa, da bi v prvo vrsto postavljali sodelovalne oblike, potem seveda pridemo v pozicijo, kjer je empatije še manj. In je to prvi način, kjer na neke preobremenitve, preobremenjenosti, čustveni tudi kadri reagirajo z manj empatije, ne z več. Več empatije rabimo, če želimo skupnost popravljati, hkrati je pa skupnost trenutno organizirana na ta način, da to ne raste, naša sodelovalnost. In to je težava, ker zaenkrat še vedno niso stvari zastavljene v tej smeri reform, da bi se dejansko iskal konsens med vsemi temi akterji. Smejo samo eno lingvistično, sam kot medklic, ne? Tako kot empatija, del problema je tudi, da niti stroka ne ločuje med agresivnostjo in nasiljem. To ni eno in isto, to nista sinonima za božjo voljo. Sam za ilustracijo, kadar se ne menimo za agresivnost, ki je v bistvu sistemski odziv, popolnoma normalen, naraven in konstruktiven. Dober, to je znamenje organizma ali pa sistema, da daje vedeti okolici, da nekaj ne štima, da nekaj ni v redu. Če se ne menimo za znamenja agresivnosti, za znake, ki nam jih pošiljajo agresivni otroci, potem to neizogibno preslej eskalira v nasilnost, v nasilje. Agresivnost ni enako nasilju. Je pa res, da če se gremo ničelno toleranco do agresivnosti ali pa nasilja, ne da bi sploh vedeli, kaj to pomeni, potem bo rezultat povečanja nasilja, ne pa manj nasilja. Tako da to je tudi del problema. In še, se bom takoj klemal. Otroci živijo, ko se sprašujemo, odkot težna po nasilnosti med otroki. Živijo v nasilnem svetu. Deležni so nasilja na vsakem koraku. In še da dodam, nasilja so deležni tudi vsi odrasli, ki delajo v šolskem sistemu. Se pravi, najprej imamo nasilje torej oblasti, establishmenta, šolskih oblasti ali pa državnih oblasti nad vodstvom šol. Potem imamo nasilje vodstva šol nad podrejenimi, nad kadrom. Potem imamo nasilje torej horizontalno med samimi pedagoškimi delavci. In potem pridemo seveda še do otrok, na pleča katerih se vse skupi zvali v največji meri. In potem se sprašujemo, odkot frustriranost, odkot nasilnost. Odkot nasilje? Živimo sredi nasilja in o tem se ne pogovarjamo. To, če so bili otroci deležni v času epidemije, da smo jih zaprli med štiri stene, torej v najbolj ključnem razvojnem obdobju, ko je najslabš, kar lahko narediš, je, da zapreš otroke, mladostnike med štiri stene in jih oropaš socialnih stikov in tako naprej in jih obsodiš na karkoli že imajo doma, in doma nimajo vsi vsak svoje sobe, pa računalnika, pa tabelce, pa ne, to imajo nekateri v Ljubljani. In o tem govorite tudi vi, gospod Lah, ne, in še to, da kako prezrt je vpliv zaprtja šol na naraščanje nasilja in da do zdaj nimamo niti ene študije, ki bi preverila, kaj se je dogajalo z otroki doma med zaprtjem šol. Dogajalo pa se je veliko. Ja, če povem z Ivaninimi besedami, jaz sem bil agresiven pred tem in zdaj ne vem več, kam s to agresijo. Toliko, kar sem to že ponovil. Pa recimo, zdaj bom Ivano vseeno postavil v narekovaje. Recimo, da je bilo to, da smo otroke umaknili za 2-3 leta upravičeno. Pustimo vse razloge. Pustimo, da je bilo mogoče upravičeno, da so otroke iz vzgojnih domov, ki so jih umaknili iz navarnih situacij, poslali domov. Recimo, da je bilo to upravičeno. Recimo, da je bilo upravičeno te otroke poslati domov, pa vemo, da imamo v Sloveniji 200 tisoč alkoholikov. Si lahko predstavljamo, kam so otroci prišli. Recimo, da je to odtehtalo življenja, ki smo jih reševali. Pustimo to kot trditev, ki jo sprejmemo. Nikakor pa se ne moramo strinjati in mislim, da ne levi, ne desni, ne kakršnekoli barva, s tem, da potem, ko so se otroci vrnili, nismo naredili ničesar, da bi poizvedeli, kaj se je doma dogajalo. Še enkrat poudarjam, poslali smo jih tudi v izrazito disfunkcionalne družine, poslali smo celo družine, iz katerih smo jih vzeli.
zato da bi jih zaščitili. Kaj se je torej s temi otroki dogajalo? Jaz pozarjam doskrat z eno zgodbo iz knjige Kako prebuditi tigra, ki govori o travmi. Leta 1976 so ugrabili v Kaliforniji avtobus s 26 otroki, jih spravili v kamnolom in ti otroci so se potem rešili. Zdravniki so jih pregledali in so rekli, vsi so v redu, razen morda enega fanta. Potem pa na srečo 8 let po tem dogodku je psihiatrina želela preveriti to trditev in je naredila raziskavo in ugotovila nasprotno. Te otroci so bili hudo traumatizirani, razen tistega fanta, za katerega so prvotno sumili, da mogoče pa z njim bo kaj narobe. Torej naredili so neko po nekaj mesecih, mi pa ne vemo ničesar. Mi trenutno ukinjamo ukrepe povezane z COVID-om, torej zdaj prihaja generacija, ki je preživela in ne bo imela nobenih dodatnih olajšav. In ko sem jaz vprašal, na podlagi česa ste to sprejeli, kako veste, da je zdaj v redu? Zdaj, imamo informacije z šole, nobene raziskave, celo za športno vzgojo sem delil in so opazili hud opadec, torej telesni primanjkljaj. Pri psihologiji se delamo, kot da to ni ničesar. Čemu pripisati, zdaj mislim, da se moramo najprej začemo pogovarjati, čemu lahko pripisujemo to neodzivnost. To je neko vrste sistemsko nemoč, prej smo govorili o osebnosti nemoči, ki je dobra in zdrava, da torej ne gremo v prenagljene ukrepe. Ja. In zdaj govorimo pa o sistemski nemoči, kjer se ljudem zveže roke in se pusti otroke, da z vsemi tem, kar se jim je dogajalo, pridejo v šolo, nihče se ne pogovarja z njimi, nobenih ukrepov, ki bi k temu naravnani. In mi zdaj ne moremo ločiti, kaj je torej nasilje psihopatije in kaj je nasilje, ki izvira iz tega, da svojega glasu niso mogli dati v javnost. Ja, situacijsko, sistemsko. Ja. Jaz sem hotla, no, sam itak se z obema strinjam. Ta moment, ne samo, da se otrok ni vprašal, čeprav smo nekateri vedeli, da so kar hude težave prisotne, tudi učiteljem se ni dal nobenega prostora, da bi se razbremenili, da bi mogoče razmislili o tem, kaj se je zgodil in tudi kako lahko to v razredih nagovorili. Te strategije ni. Jaz mislim, da je kar jasno, da tudi pristojne državne inštitucije ne želijo slišati kritičnega pogleda v tem smislu, da smo večkrat poskušali opozoriti na to, da je to potrebno spreminjati, pa se delamo v resnici, kot da to ni aktualno vprašanje. Tako kot imamo trenutno kar precej težavo, ker nimamo dovolj kadrov v razredih, da so ljudje pred upokojitvijo izčrpani, utrujeni, da ni načrta, kako bi se mladi zaposleni čist zares opolnomočeni znanjem starejših mentorjev soočali na novo s tem poklicom. To so še vedno stvari, ki ostajajo odprte in ni odgovor, čeprav že več kot nekaj let vemo, da je to hudo pereče vprašanje. Ne moremo reševati skupnosti, če ignoriramo dejstvo, da je vsaka šola skupnost, da so noter pač vključeni ljudje, ne sam starši otrok, tudi učitelji in da v bistvu bi morali vsi skupaj kako načrtovati nek način dela, ki bi bil vzdržen, kjer se lahko poslušamo, kjer je prostor, da je slišana tudi jeza, ker se zelo strinjam s tem, da je jeza v osnovi konstruktivno čustvo. Nimamo ga samo zato, da zaščitimo sebe, ampak tudi zato, da zaščitimo skupnost. Doživljamo jo tudi takrat, kadar vidimo, da se drugim ljudem dogajajo krivice, ko vidimo, da je naša skupnost, da so naše temeljne vrednote ogrožene. In v šolstvu to definitivno sta pravica pa resnica in to sta dve vrednoti, ki se že leta zanemarjata. In bi se enostavno morali več ukvarjati s tem tudi v končni fazi, kaj je sploh res, kaj se nam trenutno zres dogaja in kako lahko naslovimo aktualno situacijo, ne pa politične predstave o tem, kaj se v šolah dogaja. Če bi bil človek paranoik, bi si mislil, da se oblasti načrtno trudijo, da si prav prizadevajo do konca razsud javno šolstvo. A ne? A lahko še nekaj nagovorimo? Metklic me je upozorila kolegica na to, da poskušajo razmišljati o tem, da bi vrnili ocenjevanje obnašanja, ne, torej v šole nazaj. Ne. Kakšno je vaše mnenje o tem? To so te kozmetični popravki. Te, ko človek ne ve, kaj bi, ne, se vrne, začne razmišljati, kaj smo pa že nekoč imeli. Ne. Zdaj berem konc maja, hočem upozoriti na eno izjemno delo, ki izide konc maja pri založbi Logos, ki se je začelo izdajati dela genialnega Ivana Iliča. On daje dobro prispodobo. Prav to je tako, kot da se mestne oblasti odločijo, zelo bomo pa mi obnovili, a ne, mestne strukture, ampak od 12. nadstropja na gor.
Ne, te kozmetični popravki in te poskusi, ne vem, pa malo ukinto cene, pa malo dato cene, pa malo otroka v središče, pa malo učitelja v središče. To so kozmetični popravki na gnilih temeljih. Nima nobenega smisla. Ja, ampak to ocenjevanje vedenja, to je tudi zelo spozak teren. Odvisno, kako bi to zastavili. V tem trenutno ne vemo nič. Če je to samo ocena, s katero bomo navzven prisilili in validirali njihovo vedenje, bo to samo dodaten pritisk. In smo si umili roke in storili tisto, kar sem prej govoril, da se pod kritiko permisivne vzgoje vrača avtoritativna vzgoja. Ja. Najbolj recimo vidimo tole avtoritativno vzgojo, recimo, ko uporabljajo izraz sonček. Ne vem, če ste ga slišali. To je tako krut izraz do otrok, in tam se čuti, da ne gre za, sicer kritizirajo permisivno vzgojo, češ tem sončkom se vse dovoli, ampak krati čutiš grobo roko, ki bi najraje udarila zopet po njih. Jaz ne poznam boljšega alarma kot tale sonček. Recimo ena od stvari, ki bi jih predlagal in je dosti težja, je, recimo mi imamo poglabljene razdore trenutno poslovni model. To ni nobena teorija zarote. Govorimo o družabnih omrežjih, če želijo, govorimo tudi o medijih, če želijo doseči branost, če želijo privabiti oglaševalce, mora biti torej čim bolj dramatični, čim več čustvenih odzivov morajo doživeti pri svojih poslušalcih in bralcih. Kaj mi delamo torej z otroki? Po eni strani jih načrtno preko poslovnega medela prepuščamo k temu, da če želijo doseči lajke, če se želijo izkazati, mora biti čim bolj na robu sprejemljivega. Torej, ena stvar, ki bi jo lahko torej preprečili, je, ali lahko spremenimo ta poslovni model kot družba. Da rečemo, tako kot rečejo, prostite, dragi ponudniki digitalnih storitev mora biti v slovenščini, ali lahko tudi rečemo, oprostite, ta poslovni model, ki povečuje razdor, ki spodbuja hujska mlade, da grejo k čim bolj tveganim vedenjem za to, da se izkažejo, ali lahko takoj prenehate s tem. To, mislim, da bi bila tista poteza, ki bi bila sistemsko upravičena, vse ostalo pa se bojim, da je samo kozmetika, s katero se skuša zateči k enostavnim ukrepom in pomiriti tesnobo javnosti, da se je nekaj storilo. Bravo. Točno to je dejstvo. In tudi šolski sistem je poslovni model. Mi namesto vrednot pa samo refleksije smo uvedli pač poslovni modeli, živimo po poslovnih modelih in prav maklemo, to so vse kozmetični popravki, to so vse sicer dobro misleči ali pa manj dobro misleči, ampak zalegla ne bo nič, pomagala ne bo nič. Temeljno vprašanje je, a res želimo še naprej živeti tako, da smo drug drugemu komoditeta. In da je vse, kar šteje na tem svetu, neka domnevna, nenehna rast in razvoj, ki se meri v denarju, v materialnem. To je temeljno vprašanje. V zunanji validaciji, v oceni kot taki. Ne? Vse, kar so to je v bistvu rešitev, ki je problem znotraj reformiranja našega šolstva. Vse v končni fazi smo že pred leti vzgojne predmete, se jim je želel dati dodano vrednost s tem, da se jih je začelo ocenjevati številčnimi ocenami. Zdaj, kakšna dodana vrednost je prav z vzgojnega področja, vemo, marsikdo razvija podobne frustracije potem pri vzgojnih predmetih, kot so bile prej značilne samo za predmete, ki so bili ocenjeni z ocenami in smo dosegli ravno nasproten učinek. Ne. Ubija željo po učenju. Ne? Veste, kaj je največji paradoks? Da učenje kot dejavnost, sploh pa pri otrocih, je nekaj, kar res ne potrebuje manipuliranja. Človeška bitja, pridemo na svet, rodimo se z imanentno željo, lakoto po pridobivanju znanja, po vedenju, po radovednosti, po razmišljanju. Mi se rodimo takšni in potem je res žalostno, v bistvu je tragično, da nam uspe v prvih 15 letih tako imenovanega vzgajanja vse te naravne dispozicije človeškega bitja zatret, uničiti in ga pravzaprav narediti invalida v narekovajih na nek način. To je žalostno. Res prav škoda. Mogoče bi še eno stvar poudaril, ki bo mogoče malo zvenela populistično, ampak samo zaradi zgodbe, ki jo želim poudariti. Mi ne želimo videti pištole, ki imajo te otroci na glavi. Ne želimo jo videti. In to je zelo enostavno, bom zdaj povedal, mislim, da ne bom nič pretiraval, nič kaj preveč dramatiziral. Gre za to, da če ne dosežejo dovolj dobrega uspeha, dovolj dober uspeh je po tem trenutku samo odličen. Če ne bodo prišli do ustrezne diplome, bodo izpostavljeni minimalni plači in brutalnim poslovnim odnosom, v kateri bojo, ali pa bodo prekarci.
in mi se delamo, kot da tega ne vidimo. In tudi, če bodo prišli do ustrezne diplome, torej bodo premagali vse ostale in jim bo uspelo imeti ne samo odličen uspeh, ampak prepričati tiste, ki dajo največje plače, so njihove šanse trenutno mizerne. Mi lahko gledamo, kaj se dogaja na nepremičninskem trgu z mladimi. Ne more prijeti kaj več, kot da dajo skoraj celo plačo za eno mizerno kletno stanovanje. Medtem, ko imamo po drugi strani izrazito nesolidarnost, da zgodovino ljudje kupujejo najbolj draga stanovanja. Ja. Tega strukturnega nasilja ne želimo sploh nasloviti. Gospa Gradišnik, ja. Še za konec morda gospa Rjavec, stavek 2. Še minuto imamo. Ok, ti otroci in mladostniki današnji ne morejo imeti nobene vere več v skupnost, v socialno državo, v zdravstveno varstvo, v varnost, v idejo varnosti, v to, da z študijem zavzeti in utegnajo prid do položaja v življenju, ki jim bo omogočil temeljno dostojanstvo. Ti otroci ne morejo verjeti v nič več od tega, ker tega ni več, ker smo to mi razrušili. Zdaj mi pa vi sam razložite, kako naj svetu, ki je tako izrazito nasilen in nespoštljiv do otrok in mladostnikov, s čim naj vračajo te otroci nam? Jaz vedno pravim, da je upanje moralna dolžnost v tem smislu, da ni še vsega konec, v tem smislu, da je res važno, da ohranjamo to, kar imamo in da to nadgradimo. Je pa dejstvo, da se trenutno naši sistemi razkrajajo in da je naša dolžnost, da stopimo skupaj in jih popravimo. Samo eno, ohranimo prosim kompleksno sliko, če ne bomo zašli. Hvala lepa, spoštovani gostje. Hvala lepa, ker ste bili danes tu in z nami delili svoja znanja in svoje izkušnje. Vse dobro vam želim, pa še kdaj prosim. Klemen Lah, Ajda Rjavec, Ivana Gradišnik so bili danes gostje. Poslušali ste oddajo Intelekta. Posnetek bo na voljo čez pol ure v našem radijskem oziroma RTV-orskem arhivu, če boste želeli poslušati še enkrat. Tonski mojster Matjaž Polak, oddajo sem pripravila in vodila Lijana Buršič. Lepo, če smo se slišali. Prisoten dan vam voščim in ostanite v družbi prvega programa Radija Slovenija še naprej.